Jaz bi spal z vladarji, da zvem skrivnosti tega sveta. Tukaj bi mogel priti naš jingle, samo ga še nimamo. Let's go! Dober dan, pozdravljeni člani, evo nas nazaj. Danes član Jure, članka Ana in član Rejmanič. Pozdravljeni. Ko ste kaj? Evo, been better. Been better. Anci, lažem. Ne, super je. Tako bom rekel, super. Ko si ti, Ana? Jaz sem tudi super, pripravljena na novo epizodo. V glavnem največja novica, ne, kar se tiče vseh nas. Član Jure, mislim, da bi ti to povedal najrajši. Kje smo bili omenjeni? Drugače, ko smo imeli podcast z Manjo, Šernek ali Budalije na TikToku, je povedala Manja ful zanimivih stvari in so nas citirali v reviji, ne citirali, povzeli malo našega podcasta v reviji, mislim, da v spletni izvedbi revije Cosmopolitan. In smo bili ful pozitivno presenečeni, ker to je naša prva objava v neki reviji ali pa nekem članku. Tako da hvala Cosmopolitan. Drugič bilo ful dobro, če date še link do podcasta, tako da lahko poslušalci nas najdejo še prej. Ampak bili smo v Cosmopolitanu. Hvala Cosmopolitan. V članku. V glavnem. Cosmopolitan, Kaj ti misliš o temu? Je cool to, da so nas objavili tako? Ful je nice, ampak dejansko, kot sem rekel, smo imeli ful velik naslov, Manja iz domače, ljubezen po domače, blablabla, povedala to v podnaslovu. V enem podcastu smo slišali Kaj je pisala v enem podcastu? Ja, so rekli, v podcastu smo smo poslušali podcast in ko spodaj v podcastu člani. Tako da Cosmopolitan, ful lepa hvala, ampak drugič že tam gorne, če ste rekli, smo slišali v podcastu, napište v podcastu člani. In voditelji imamo imena. Ja, lepo prosim, okej. Nič frke proti nobenemu, ampak lepo prosim. Nič. Hvala, objavite nas še kdaj. In vse ostale revije vljudno vabljene. Tako da kako, vaš life, kaj novega, kaj starega? Nič. Se po starem? Vse po starem, malo po novem. Kmajo prihaja moje potovanje, ki ga že dosti časa pričakujem. Kam greš? Na Bali. Na Bali grem in to grem že zelo kmalu, skoraj, čez en teden. In se res izredno veselim. Si rekel, najbolj se veseliš, boš proval azijske tiče? Ja, odvisno kako jih pripraviš. Recimo kakšnega njihovega posebnega piščanca, recimo pečenega, mogoče tudi kakšno sladko ali pa kislo omako. Kako si se pa izmuznil? Kaj še ne izmuznil, kaj? O čem govoriš? Kako si se elegantno izmuznil? Vem, da imajo tudi veliko raznih vrst ptičev. Veš, te parki me ful zanimajo drugače. In mogoče ga bom spoznal tudi več naenkrat. Ali pa, ne vem, upam, da jih bom okusil čim več različnih vrst ptičev. Tako je. Okay, Jure. Imaš še kakšne plane, kaj boš se delal na Baliju? Meditiral bom. Greš en mesec, koliko greš dol? Ne bom več kot mesec. Meditiral bom, delal jogo, vozil se bom z motorjem, jedel bom... Tiče. Ne vem, kaj je tam tradicionalno. Nekaj pekočega verjetno, kakšen pad thai. Tako da Čakaj ne, pad thai je tajski. Tako da verjetno bom jedel nekaj podobnega, se to vsi s tem rižem se nekaj delate, razne paštice. V glavnem greš meditirati, jest, kaj še? Počivati v glavnem, rabim odmor. Ja, tako. In komaj čakam res. Mogel sem se cepiti, ne samo za COVID sem že, ampak mogel se cepiti še za hepatitis A in še za eno bolezen, ker je dobro, da to ne fašeš. Treba malo paziti na komarje, ni take panike, ampak tako, treba se malo pošpricati. Če greš gledati te ptiče, se moraš pošpricati.
Ok, ure. In nič, ne, mogoče sem kaj surfal tudi. Malo Ja, bom se tam je potapljal, surfati. ja, malo sem potapljal, kakšne želve bom šel gledat, malo reševati želve, kaj, ne vem. Življenje je polno presenečen, tako da sigurno bom prve 3 dni bil v karanteni, ker moraš biti. To pa je to. Imaš namen kakšno tajca pripeljati nazaj? Ne, zaenkrat če ne. No, vesno. Piše Rabiš razglednico. kakšnega, rabiš kaj? Ma ja, tle kakšen delavec bi rabil, tle da pakira paket. Se hecam, prosim, se hecam. Ampak res so poceni delovna sila, se hecam, ok, se hecam. Vsem gumbe. Kao life, ne sem hotel dati sarkasti. Jebote te gumbi, stari. V glavnem, ja, no, to je to. To je z moje Potovanje, strani. malo ne pozabiti pisati razglednico. Pisal bom razglednico. Tudi podcast bomo imeli verjetno live connection dol z Balijem in bomo snemali Lepo ti to obljubljaš. najbrž. Moramo še testirati. testirali. Rabim kupiti še nek V glavnem brez skrbi Jureta ne bo podcasti bili tako. Tako. Z Juretom brez, ali bojo bili, bomo Bojo bili. poskrbeli, Jureta boste gledali. Bojo. No, mogoče Šano moram malo pošerati svoj live. Moj life. Jaz zdaj že 2 tedna probavam ne jesti sladkarije. Zato, ker sem opazila, da ful vpliva na moje počutje. V smislu, da ko ne jem sladkega, se boljše počutim, imam več energije, nisem toliko zabasana s tem cukrom. Tako da, ja, se probam Cuker to. ti da energijo. Ja, ma dobiš energijo tudi z drugih bolj kvalitetnih živil. Na primer. Primer, sadje ima recimo dosti cukra in ti da to. Pa je 2 banani ali 1 banana ti da energijo za 1,5 ure treninga. A to sem slišal, ja. Nekaj Banane takega, so ja. ful- Veš, opice skačejo po drevesih. Aha. Ja, veš ko, on je sam, ja, čakaj, opice ne, ja, samo Dobro, banane. ne jejo samo banane, Jure. Ok, koale jejo samo unije, Liste reče, liste. ne, čakaj, Eukaliptus? Je eukaliptus samo? Ja, eukaliptus. Samo tle se konča eukaliptus, ok, eukaliptus. On je jejo samo to, 100%. Vem, da je 100%. neka On je jejo žival. samo to, ja, pande. Ja, Ja, lol. si rekel koale. Ja. Koale je eukaliptus. Kaj je razlika med koalom in Ma pandom? Jure. Res? Ma Jure, koala A je ja, v fuck. Avstraliji, panda je Črnobel Aziji. Panda je samo eukaliptus. Fuck off, ne morem te besede. Oni jejo bambus in uno to. Jaz vas bom tožil. Koale je eukaliptus. Kaj Koale koale? je eukaliptus. Pisa, da ne vem več. Kaj ne jejo... Ok, črnobele so pande. Pa jebote Jure, kaj ne veš kaj je panda, kaj je koala. Pande jejo eukaliptus. Fuck, no, ne vem besed. Eukaliptus. Jesus Kaj, fucking Christ. Zdaj poglej, če bo na Baliju kakšen živalski vrt, pa ga obišči, ok? Se pravi, čujemo? Zdaj spad. Stressful. Ne, ja, ne, mislim, da imajo pa nek park opic. Lik zate. Ja, mogoče bom lahko začel skakati po vejah. To si vedno ful želim. Ej, drugače orka in delfin tudi ni isto. Eno je črno-belo. Come on! Smo si napisali, čakajte. Take your time. Kaj je koale? Koale, liste. Vse. Pa to je eukaliptus, jebote, zdaj smo bili na temu. Ne, on smo rekli za... Ne, koale, eukaliptus. Pande. Ne, koale. Pande imajo bambus in uno. Jebote, kaj sem zdaj še jaz glup, kaj ni da koale imajo eukaliptus, jebote. Ne, pande. Kaj, ne poznam jedilnikov teh živali. Kaj, ne bi si smejal normalno. Ok, Lana, da bomo prečekirani po... Kaj je? Fuck, kaj jejo, mona? Zdaj mi jejo živce. A te, pa dobro. Badumc. Tako je, dobra. V glavnem naprej. V glavnem, Člani. Jaz sem trobil vlak, Trobo vlak. par tednov nazaj. Fuck. Ste vi trobili vlak v lifeu? Sem trobil vlak, man. Nisem še trobo vlaka. Ja, jaz sem trobil vlak. In? Nič ful Kakšen bolano. je občutek? Dejansko, ok, ko si predstavljaš, se to trobijo na vlaku. Gumb. Ja. Ali je stikalo? Dejansko eno tako mikino stikalce,
naprej ima tipo in nazaj ima dva in on to pol se igra s temi, naprej nazaj močno. Kot je na Joška v bistvu, je. Nipla. Ko en daljši nipel. Vidiš. In zun in tam trobiš gor dol. Tako da ja. Uni voznik vlaka je bil full cool. Res. Sem vprašal, lahko trobim in rekel, da si duškam, ona. Potrobi za vse naprej in nazaj. In smo trobili z vlakom. Ti rad trobiš, to pač ti pri tvojem avtu. Ja, vsakič, ko me pride Rimanič iskat pred bajto, potrobi, zato da cela ulica ve, da je on prišel. Kako? Zakaj bi te klical, Ana, sem pred bajto, pridi dol, če ti lahko potrobim 15krat in pač veš, da sem jaz in veš, da moraš priti dol. Je logično, je, samo tako veš, kdaj pa ni primerno. Kot na primer. Ni primerno, ko me pa odložiš in me potem ponavadi zvečer. Te moram potem, pozdraviti, ja, da veš, da pač te pozdravljam. Zvečer, da se zbudi cela ulica. A to je Matej, kaj? Meni je lepo trobiti. Kaj bi vi naredili, če bi se zbudili in bi bili v drugem spolu? Jaz bi šla najprej lulat v naravo, zato ker ženske ful težje lulamo v naravi in za vas je to tako. Sem videl, obstaja en nastavek. Ja, Ja. dejansko nek lijakec Ja. si ga in Si ga priključiš not. Ja. Mogoče, če ga naredimo iz recikliranih materijalov, da ga lahko odvržeš v naravi, bo to je dobro. $1 milijon idea. Nova ideja. Ne, ampak ja, to bi definitivno Čakaj, naredila. zakaj si pač ne moreš poklekniti, ko vsaka normalna ženska? Dobro, Ja, ful je zoprno pač, to je meni ti te malo traumatično. travica poboža spade. Ne, ni. Ne? Si misliš, da ti reče punca, da ide izstopi tle, ne vem, veš na parkirišču, nekje na žurki, da izstopi za mano, da mi zakriješ, ki grem lulat in zbaci ta umeten lulek, da lulamo, ne? Ja, ma polar te ne rabi skrivati, Ja, se ne, veš malo. ker lahko stoji, ne. V glavnem, ja. To je- Okej, V kaj bi se glavnem ni naredila? nam prijetno. Lulala bi. Lulala bi v naravi. Mogoče bi šla pecat. Kakšne? Ribe. Ribe. Ker zakaj je to specifično? Veš, ma ne, veš kaj, je to samo tako, da malo psihološko vidiš neko drugo perspektivo. Mogoče bi bila ful tako jača jebač od vas. Pač bolj Ker bi tako- bolj štekala Ne, žensko. Ja, štekaš. In potem bi izdala na podlagi tega kakšno tako knjigo, priročnik, pravilen pristop do žensk. Pritkle. Ne. Kako, povej mi, ajde, kaj je zdaj Pravilen pristop Čakaj. do ženske. To me ne zanima tudi. Kako bi izgledal pravilen pristop do ženske? Jaz recimo kaj, tako da priješ v klub, se daš za njo in začneš latati. Kaj ni to? Jure, saj veš, da ne. Kaj ni tako prav? Fuck. No, daj povej. Ne, to sigurno ni način. Ne vem, to je težko reči. Pač tako bolj... Kako hočeš, da fanti do tebe pristopijo? Kje si mala, bi ti meni dala? Oh god. Dajte mi še pick-up line-ov. Daj da vidimo, kateri bo palu. Pa kjer bi bil Ta dobro? fail. Pick-up line. Kaj mi imamo videe, pick-up lines. Tako storitijo, veliko si stari kot tovornjak in tukaj je postajališče, lahko se odpočiješ. Veš, kjer je najbolj creepy? Ta je bila slaba. Ta je bila slaba. Ta je bila Si dejba. iskal Rimo, ampak... V glavnem, veš, kjer je meni full creepy? Pač, zdaj ti bom demonstriral na tvoji nogi. Predstavljaj si, da sem gasilski avto in ko je rdeča luč, povej, kdaj zasveti rdeča luč in se bo ustavil. Zasvetla se rdeča luč, beži stran, zasvetla se rdeča luč. Wiu, Gasilec se ne ustavi, ko je rdeča luč. Gasilec se ne ustavi, ko je rdeča luč. Dobra. Mislim, zdaj pač od Mateja rdeča. Jebote, Jure. Okay. Boš eksperimentiral na balju s tipi. No, kaj bi ti naredil? Mislim, kaj bi še naredila? Čakaj, pardon. Pristopeni smo še rešli. Ja, lepo prosim, povej, kako naj ti pristopi do tebe.
bolj prijateljsko, I guess, ne takoj, da napade. Kje si? Veš tako, kot je ono? Čau. Kje si, brat? Čau, veš. Buraz! Te povej. Ne, veš, jaz vem, kako, mislim ono. Veš ono, Tako. čau. Jaz sem Jure. Omega, ne. Do mene je enkrat pristopil nekdo. Enkrat v life, ki se je to zgodilo. Ne, kje imaš sed v njim? Ne, v glavnem je bilo, je prišel do mene, bili smo v nekem centru mladih, kjer je bil koncert in je prišel do mene, tako mislim, da me je taknil po rami ali karkoli, v glavnem sem se obrnila in ga tako zagledam pred sabo in reče, čau, jaz sem ta pa ta in mi da kao roko in se predstavi. Kaj je že rekel? Je rekel, jaz grem ven in kao, če se hočeš priti pogovarjati, lahko prideš, jaz bom tam čakal. Nekaj v tem smislu je bilo. Okay. In jaz sem tako zanimivo. Zato, ker sem ga poznala že odprej na vides, ampak nismo se tako poznali v resnici, samo na vides. Pol sem šla ven, da vidim, kaj dogaja in ja. Kaj je pol bilo? Nismo se pogovarjali. Kaj ste se zgledali? To je Ne, to. smo se pogovarjali, to je to. A ja, ni rekla, nismo se pogovarjali. Ne, smo se A ja, pogovarjali. smo se pogovarjali. In to. In tako se ti zdi, da je dober pristop do ženske? Pridi se vam pogovarjati. Pač ne, to sem samo povedala eno izkušnjo, ampak če ne... Je bila to dobra ali je bila to slaba? Da sem spomnil flashback na ono. Ti je bilo všeč ali ti ni bilo? Pač ni mi bilo creepy, zato ker sem ga poznala na vides in pač vem, v kakšnem džiru oziroma s kakšnimi ljudmi se druži in pač tako malo poznam sceno za reč. Whatever. Ampak ne vem, če bi kar tako nekdo prišel do mene, ne vem, jaz sem bolj taka šaj boječa oseba, tako da... Aj, dej, jaz imam eno foro, zdaj, kaj če Matej ti probaš kao splejati Ano? In da recimo, evo, Ana je tipo zdaj na žurki, ono... Jaz nimam gejma niti malo. Nimaš gejma? Pač dejansko, kar jaz iščem pri punci, je, da ima jajca, kar boš ti iskal na balju. Če to ti iščeš pri punci, ali misliš pri fantih? Just shut the fuck up! Kaj si dal? V glavnem. Joke Ana. V glavnem meni je lepo, da punca Ma jajca. je malo pogumna in da ona naredi first move. Pač to jaz največ cenim pri punci in dejansko jaz vse punce, bilo kdaj, ki sem bil z njimi, žurka, ne žurka, dolgo, kratka zveza, vse so mene upecale. Jaz nisem v lifeu nobeno, tako da zato, ko ona mene, vem, da ok, članka, zdaj se mi dva lahko, ker si malo jača, si pogumna, ful cenim to. Tako da dejansko jaz nisem nikoli ne v klubih, ne nikjer, veš, ono, čau, veš, ono... Čeprav, veš, to, jaz pa ne, jaz sem se ful trudil, recimo, za opecati ono, ki imam. In pač ono, bi mi bilo ful čudno, da bi me ful pecala mene cura. Jaz ne bi vedel, kaj narediti. Jaz bi ono, dej nekaj, ono, pusti me. Jaz ono, kaj hočem, ne. Jaz sem tako ono, jaz ful rajmam, da imam jaz ono, da moram jaz Da loviti. imaš ti nadzor. Ja, da moram loviti, pač. Mislim, jaz poskrbim, da ko ona mene upeca, poskrbim, da ji dam vedeti, ok, si upecala to pravega in jo začne malo okej. šarmirati in Okay, čeprav ti imaš Tako ta šarm always on. Mi zdi. Odvisno s kom. Dobro. Mislim, odvisno koga rabim zdaj očarati, ne. Kako bi, zdaj pravimo oban tipo neki, tipo Ana žurka in tako, kaj bi da jaz bi tako bi ono. Ola! Kaj ti? Dej, kaj gremo na en drink? Ma ne, raj ne. Dobro, valjda greš na en drink. Skrej s kolegicami, sem s kolegicami, ne morem iti. Ok, čau. Danes mislim, da bosta vidva to... A ja? Da... A jaz sem kao Prav, ponašal še. 5 stanov bom praval, jaz pol bo 5. Žurka, kao muzika, moram dati neko muziko. Ajde.
There ain't no gold in this river. Čau, Ana. Ne poznam, Ne Ana. poznaš Ludi me? smo ko struja, letimo ko nas. Hola, A? kaj ti? Nič, ja, plešem. Plešeš? Bi plesala na mojem penisu. Oni DJ. Zdaj kaj? Nič, you lost. Game over. Ok, hvala, čau. Ajde, zdaj gre jaz na muziko. Okay. O, čau. Te lahko nekaj vprašam. Vem, da je tako full random iz nikjer, ne? Tle se žurka konča ob 3. Kaj veš, mogoče kaj kakšna dobra pekarna? Ena je za vogalom, ki je odprta 24 ur, tako da... Kaj imaš kakšen plan po žurki? I časti men kebab. Pa še malo poklepetam, ful si lušna. Je odprta 24, kako tvoje noge. Dobro, Jure, počasi. Si za en kebab ali pa jufko, ali pa burek. Častim jaz. Škaj, moja najljubša jed je pica. Dobro, te peljem na pico. Ma tudi pice, fiks tam v pekari, oni ima vse. You got me with pizza. Tako da lej, pač štekam, ne zdaj moraš malo premisliti. Ob 3 te čakam na vhodu in rabim družbo za iti na kebab ali pa pico, tako z veseljem se mi pridružiš. Kaj, mogoče? Rabim ja ali ne, da te ne čakam celo noč, ne? Le, če bomo ob 3 tam, pol bomo šli, če ne? Dobro, zdaj je 5 do 3. A, je Kaj že gremo 5 že do zdaj? Ali hočeš poznati glasbenika na odru, podpis? A poznaš glasbenika na Poznam. odru? DJ, menjava muziko. Lahko spraviš v backstage. Ne, zato ker pa boš specala njega, jaz hočem tebe. V glavnem, kaj bi šla z mano na kebab ali pa pico po žurki. Ajde. Ok, zdaj smo na kebabu. Okay. Matej je zmagal. Dober dan, kaj boste jedla? Jaz bom en kebab, brez čebule, ker upam, da se bomo ljubčkali. Ok, bo še kaj notri? Ja, meso. Meso. Kaj samo meso? Meso, ja. Ok. Samo meso. Gospodična, kaj boš ti? Jaz bom en kos pice Gospodična, tukaj bo en kos pice, kire, Margarito, šunko si. Čaj, kaj si ti slučajno? s gobicami. Aha, a je ti kao za njo, Ja, ja. je za njo nek Ok, segment, eno ja. gobice. Kaj ti se greje? Ja, lahko, ja. A to je ne bo tvoj fan se grev? Vsi oni so wingmani, veš, vedno oni vedno tako malo. Ok. Ne, sej ni moj fan. Ok. Delam na temu. Aha. Ok, no, vidva golobčka. Ok, zdaj dam. Izvolite. Hvala. Izvoli, evo. Hvala. Hvala, koliko sem ti dolžen. A da, jaz Nič, imam jaz ker sta tudi. tako zaljubljena. Ne skrbi, ne Res, skrbi. fiks? Ne skrbi, brad. Sem te povabil na kebab, Ja. ali da bom jaz plačal, dej. Hvala. O, to hvala. pa je gentleman, boš mogla iti z njim, veš? Povej, koliko sem ti dolžen. 2,80 €. Na, evo, dam 3, lahko obdržiš drobiš. O, hvala. Wow, kako je rododaren. To je že en plus. Kaj gremo zdaj tam na klopco, se usest. Ja, dej, da pojemo v miru. Dobro. Njam. In, koliko je družina? Družina je. Dobro. Imaš tipa, bom bil kar direkten. Ne, nimam. Ti ga imaš? Jaz ga tudi nimam. Vidiš, koliko skupnega že imava. Wow, res imamo veliko skupnega. Ali so nama zvezde usojene? Nič, lej, zdaj smo pač klepetali, ne, smo pojedli ta kebab. Nič, kje si ti, jaz sem tle na Čopovi. Kje imaš ti flat, si tle ali A jaz greš? pa na Preširnovi. Dobro, kaj te pospremim, če te ne da hoditi, lahko priješ do mene, ga malo začelat, kaj rečemo, imam doma enko, lahko igramo enko. Res? Ja. Ker danes si se odločil upecati. Kaj? Povej. Ano. Excuse me? Pač da bi palilo pri njej. Ne. Mislim, ne vem. Stari. I don't know. Okay. No, ne, deka, lahko končate, prosim, to, kjer je stari. Je šlo predaleč, to že.
Ker to pač ono, to je res date zdaj. Okay, zdaj igramo doma enko in se zmenimo, poraženec mora narediti nekaj, kar reče zmagovalec. Ti zmagaš. A zdaj ti lahko jaz dam navodilo. Ja. Viš, to je zdaj moj tip in trik, da vidim, če ona tudi napaljena, odvisno na kaj bo naredila v taki situaciji in pol jaz vidim, koliko ura. In zato povabiš punco k sebi domov, da če je dosti ne lahko pač pivija, Ja. tako da kaj bi naredila. Pač ni lažje, če greš tih punci, greš lahko prej stran. Dobro, v glavnem. Matej, zdaj, ki si izgubil, ne, si mi dolžen eno uslugo. Me lahko zdaj zapelješ domov. Bus gre čez 15 minut, bus naj tam levo. Če te vidim, kje na ulici si mi dolžna čakaj, ti kebab. voziš avtobus prav. Wow. Daddy. Zedi. Pička mala, zapravila si mi večer, drolja ena. Ne, ma ni droge, vse prej. Biondo. Fuck off. Ampak to ni lep odnos do ženske. Pizda, ta Ja. mala ne bo dala. Čakaj, ampak veš, no Fuck, vidiš stari. zdaj razliko. Med mojim, veš, jaz sem takoj povedal, kaj bi rad. On pa neki kao, ti si porabil še 4 evre in jaz sem pa rečel, ono, kaj, 3 Ja, ampak, evre. no, in zdaj bomo začeli v temu, ne? Vidiš, jaz ful podpiram to, da rečeš članka, jaz ti gremo, ne? A to se ful ne spodobi. A to, da porabiš tipu cajt in nisi ti, sem jaz bi vse rekel, da ti dam in te peljem, ne? Ampak si vedla, zakaj to, kam namigujem, ne? In pol da rečeš tipu, ma ne, hvala, tipo, bomo bili kolegi. Sorry, to je zelo nelepo od punce. kaj pač, jebi ga, Da te če ne zavaja ne malo. zavajbaš, kaj jebi ga. Ja, ma res, Poprej. najprej se moraš malo spoznati, da vidiš, če si na isti valovni, da vidiš, ja, če zavajbaš, če se energetsko povežeš ali whatever, če je kemija ali ne. Ja, torej, kjeri pristop je zdaj boljši, zdaj me zanima. Ljel sem te na pico, na požurki, vedno Pa zapaše za ja, jest. to je nice. Kaj je boljši ta straightforward, ali oni ta... Povabil sem te domov in si Najhujši rekla, so tašni ja. Mene tipi, osebno odbije tak pristop, kot je tvoj. Ja, ampak vidiš, ampak najhujši so tašni tipi, kot Matej, ki bi naredil recimo, ki Ja. ono, veš, kao, je tipo prijazen, ampak v bistvu hoče samo eno stvar. Mislim, se je On to... noče biti tvoj prijatelj. Ma ne, to je še vedno, samo uno, pač, zakaj ne bi? Lej, ne, to je ta vibe, ki ga ti daš. Te povabim z mano, greš. Si z mano vzameš čas, da ne vem, tam poješ, greš. Te pospremim domov ali prideš k meni? Prideš k meni in čez cel večer ga vibamo in jaz, vidiš, zato so punce zajebane. Jaz poštekam te tvoje namige in pol me rečeš, ja, me zapelješ domov. Kaj sem jaz kaj narobe prebral To je bilo malo tukaj? joke tudi. Ampak po mojem mi pač vemo, kaj je vaš namen. Ampak vseeno... Si ful mislim- težko ugotoviti. Pa če ni z drugega, enega lupička mi lahko daš, mona, ne fukat, stari. Res smo ga zavajbili, si imeli lepo, Veš, recimo, če bi se to zgodilo, jaz bi šla zato, da vidim, če pač rekla bi uno, ja, gremo nekaj pojest, če bi pač tudi ti meni bil všeč, ampak pol bi nekaj časa preživela s tabo na, ne vem, prijateljski način, zato da vidim, kakšna oseba si, da te boljše spoznam, ne vem. pa kaj si zdaj, pa zdaj smo mi tlo, ko bi te jaz za reč realno upecal. In to si ti rekla, da si to sprijela, pomeni, da sem ti kao všeč. Ja, vem, a to ne pomeni, da bi se dala dol s tabo prvo noč. Dobro, to je tudi jaz cenim punce dejansko, ki si ne dajo prvo noč dol. Lepo Ste prosim, večina. pač fucking respektajte se. Ja, ne, je bila enkrat, se spomnim, ena, ki je dala prvo noč in je bilo samo tako. Bom vzel, imam pa gono članka, pač Kaj? ceni se malo. Ne, Fuck. pač legit punce, cenite se. Le, To vsaka ni- nedelja, Dobro, kar ji ne, paše. evo, ne, Ni pač to, stvar evo, cenitve. ni namen zdaj se da dol. No, enega lupčka, 2, 3, 4. Kaj se to Če bi za dva pride- ljubčka? Ma ne, to je ono, veš, tako. Če ti je res všeč nekdo, ne, narediš tako nekaj lepega, pelješ ven, ga zavajbaš in pač končaš za večer z enim. Veš, te stvari grejo drugače, veš, da govorimo mi tako, kot to nismo v elementu, ampak ti Ja, tam ono sej. si malo ono, veš, malo tip, se mi zdi, da je vedno ono, malo si tipaš. Ja, zdaj, Itak. Veš, ono, tipo, po mojem tudi ono, vse ženske imajo isto potrebe kot moški, štekaš, samo ženske pač, ne vem, malo drugače to kaže, ne vem kaj fora, jaz res ne vem, niti ne vem, že nekaj časa tega nisem bil na terenu, pač, ampak ono, recimo Ana, ne, po mojem Ana je tašna, ki tako ono, mislim, kar sem jaz izkusil biti z njo, pač prva noč. Ja, Ne, se zabavam se prej. Ne, ampak, ok, ne na prvo noč, ne.
Si se zalizala na žurki že? Ne. Ne? Ne, meni ful ni tako, da kar z nekim tipom random to naredim. Se pa to se naredi tam pri 20 do 18 leta se dogaja na živali na žurki. Ja. Ne, jaz Pol je to že tako, no. ful nisem neki hodila na žurke, ko sem bila... Dobro, kdaj si se ti s tipom, ko si ga spoznala, zavajbala, zalizali, da ste se? Prvo noč smo ugotovili, da ne. Ne. Drugo? Škaj, Da več niči. jaz sem z vsemi bila najprej bolj v prijateljskem odnosu in smo na Lošinah sprehod ali tako date ali whatever. Da smo se res najprej bolj spoznali. Kolikokrat? Ne vem točno, ne vem. Pač ona rabi po moje tako, enih 50 dejtov. Ne. To je dosti. Drugače, mislim, je dosti. ampak- Jaz še se ne Da spustim. se zažvali. Ja, si to. Ja, pa sem sorry. stari. Jezus, okej. Pač Ne, ne ne. svaka Ja, ne, čast to ampak ne, veš kaj- ki ustraja toliko. Mislim, pač če to hoče. In pač je tudi odvisno od tipa, kdaj naredi kakšen move in to, ki glede tega jaz res ne naredim move. Ok, evo, igramo mi karte. Zajebeš in naredim jaz prvi move. Me zavajbaš, smo ga zavajbali tisto noč, ampak kot si rekla, ti rabiš 5 dni, da me stestiraš. Torej, to ni... In naredim jaz move, vem kaj narediš ti? Se puštiš zmuvati ali rečeš, Le, ne vem, odvisno od situacije. pa evo situacija, veš, smo šli Ja, na ne, kebab, odvisno od- žurka, se spoznali, ga vajbaš z mano, naredim jaz first move. Ja, pol verjetno, ne vem. Kako ste Pač vidva se recimo spoznala? Kako ste vidva to naredila? Pa zdaj, evo, ti pravim. Na žurki greš z mano na kebab, gremo na kebab, smo zavajbali, doma se zabavamo. Pač, In Ne so vem, first res move. odvisno, kakšen je... Ja, Pa zdaj je to situacija odvisno, evo, to. ja, to. ma te takrat, ko ste videli začela, ne, si verjetno ful ustrajal pač za ono. Ali kako je to bilo? Šupa, Ken. Pač svake čas si prišel čez to pregrado, ki jo Ana postavlja. Pač res si mogel biti prodoren. Potrpežljiv. Stari, mo nas vrtal. Torej bi se. Verjetno. No, Če bi res pač zavajbali in No. bi bila taka kemija ali No. karkoli. no. Realno Ja, zažvaliti, stari. to je po moje tako ono. To je ful srednješolska scena, I guess. Se mi zdi, da zdaj, ko si Pač odrasel, ne je vem. ono, se ne zažvališ z nekom in greš domov. Ja. Ali Ja, je ne, pač ono, ga ali greš zdravim, all in, ja. ali pač nič. Ga zavajba in tako, ja. Zdaj po moje že tako Ne vem, jaz sem intended. bolj previdna vedno. To je to. Previdna in zdržana, to je to. Ja, cool. Dobro, v glavnem, Ana, vsi ki si želite Ane, dejte svoj ad v Instagram in vam bo Ana odgovorila. Vam opisala. Ja, v svoj kalendar si rezervirajte prvih 5 dni, ker prvi dan ne boste nič dobili. Tako da. Pač, ampak realno to rabite več kot mesec pa pol. Za 5. Ja. Dobro je. Kaj pol šele do njene gospodične, stari. Fuck, da spoznaš njeno sestro. in Ja, to. dobro, dovolj. Kdaj pa Jure se ti daš dol? Ja, ma res, povej še ti. Kdaj se jaz dan dol? Mislim, da je bil ful nastaven odgovor, ko dobim. Ja, ti imaš vsi tipi. Pač jaz sem v zvezi in pač ko pride, kaj. Ne, zdaj ti, ki si punca, ne, da čujem tvoje mnenje. Jaz sem mnenja, večina tipov je mnenja, da pač mi dobimo samo, ko vi daste. Pač vi ste une, ki dajaste. Je to res? Ni to res. Si tudi punce lahko da pobudo pač in mogoče fantu ni do tega. Je lahko tudi Verjetno se verjetno Ja, ma v večini procentualno primerih ni tako. Po mojem se mi zdi, da... Ja, ko punca reče gremo, rečeš hvala. Rečeš jaj si tiho. Jaz ti pa sem včasih pripravljen tudi plačati. Pač to je stvar dogovora. Ni. Pač se zmeniš. Se vse zmeni. Ali pa odvisno od trenutka, come on. No. Člani, Pride, kaj se lahko pogovorimo. člani sedijo za kuhinjsko mizo, vsi v gatah. Torej, ne, komu zimi to na... Ti... Ana, tako, mi da sem moral nekaj pogovoriti. Ana, ti veš, da se lahko vse tako Ko zmeniš. si vi Kaj? delate kar neke hipoteze tle. V glavnem na Hitro. hitro povzami, kako je dober način, da upeca fan punco.
Z prijateljskim, prijaznim, ne creepy pristopom. Ja, ma ne preveč prijateljski, ki pa lahko ona misli, ali ga bo imela za Tega kolega. prijatelja. Ja. Se lahko se pol iz prijateljstva kaj več razvije, ne? Ja. Stari Ana, to... ja, veš, to imam dober primer. Ana, Just shut the fuck up! Ne, pač, I'm kidding. ne, ma to je res eno izmed lepših zgodb. Tako je. dobro! Jure, prosim. Lahko stop, dovolj. Veš kaj, Ana, veš kaj tle meni ful posebno? Ker smo lih v tistem prestopu iz prijateljstva v ljubezen in jaz to lahko spremljam s svojimi lastnimi očmi. Dobro, lahko niste šupki, lahko ti kaj rečeš šupak eno v šupščini. Šupak, kosmat, mona. Evo po do besede. Kdo je zdaj kaj rekel? Tiho smo. Ana, Ja, Jure je govoril, jaz sem in ga samo ljudna. prekineš. Sem uljudna in čakam, da pove do konca, da pa rečem, ne, Jure, to se ne dogaja. Kakšni šupki ste stari. Ok, v glavnem ta zveza je res, ok. Kaj bomo šli, dej ti Matej, to smo že dali vsi čas, ko bi bil pecanje. Ti si že pecal njo, Ana je pecala nas, kot vsak dan. Jaz sem pecal Ano. Ponavadi tako, da Ja, ti ne imam pecaš? pick-up lineov. Jaz tudi ne pecam več. Več? Pred 8 leti sem nazadnje pecal bolj. Ta debata se je začela, kaj bi Ana naredila, če bi bil moški. In pol smo šli na Ja. pecanje, tako da kaj bi ti naredila, če bi bila ženska. Če bi bil ženska. Če bi bil bla, bla, bla. Če bi bil ženska, kaj bi imel, mislim, kakšno Kaj bi ti ženska si športna ženska, bolj postavna. Tako. Dobiš žensko, kaj zdaj bomo še Whatever. izbirali? Mislim, da sem tipo jaz zdaj, samo ženska. Ja. Tako je. Dobro, to pomeni, da je bil tak. Mislim, isto visok tudi ostanem. A ne, Jure pa ženska. Ajde, si, ne recimo vem, neka tako, da sem ženska, si. sem, da sem isto kot jaz, tako da ni 170. Normalna ženska si. 160, 165 sem visok. Dobro, evo Ana, postaneš Ana. Ona je taka klasična v vseh primerih, klasika. Prvo bi se začel druziti z ženskami in bi ti pa šel na neke športe, da grem lahko v garderobo. S njimi. Pol bi šel na tiste partije, veš, ko se tolčejo z blazinami. Okay. Aj, Ja, sleepovers. Ja, sleepovers. Mhm. Ne, pol bi... To je vse prvi dan. Okay. Pol zvečer, ne vem, bi malo pogledal, kakšne situacije, kako te stvari delujejo. Ne vem, kje je treba takniti, da točno se vse zgodi, kar je treba. Veš, da malo vidiš, kako točno triks. Veš, ono, da vidiš, veš, oni momenti, veš, ono, ki... Dobro, se to že malo vemo, ampak verjetno se da znati še boljše, ne? Pol, ne vem, pol bi bil ful zanimivo videti, kaj pomeni ta fešta, kako to zgleda, ne? Mislim, meni to se zdi slabo. najbolj... Ja, to bi jaz, da vi doživite. Ker to je katastrofa. Ti, ko si moški, naj te nekdo brcne v jajca. Ona. Mislim, to ni isto, ker to te, ne, ma ni fora v temu. Zato, ker tebe Fešto imaš, fešto imaš brez da te nekdo brcne v jajca. menstru je to drugače za neprimorce. Menstruacija. To je vsak mesec. Če si, oprosti, si imel kdaj polna jajca? Samo da povem, čakaj, ja, sem imel. Ampak meni se zdi, da menstru je tipo kot neka nepečan stvar, ki je Kaj? neka stvar, ki se še ni nadgradila. Veš, kot na telefonu, ne dela neka aplikacija prav in narobe neki, ne? Mislim, da je neprijetna izkušnja, to bi rekel, da je tako zoprno. Ja, je zoprno, ja. Veš, da to mogoče čez 1000 let ne bo več ženska imela fešte. Ojoj. Veš, kaj mislim? V tem našem kao človeškem razvoju. Ja, da pač to ni da je neka stvar, ki pač se lahko spremeni. Ja, ma ne, tipo, pač niso imeli ženske mesto vedno. Ja. Ja, vse se spremenjamo kot bitja, ne? Del biologije in... Ja, ma nima... Kaj vse, nimajo vse živali menstre? Sesalci, po mojem. Zato, pač to po mojem je neka zelo specifična, ne vem. To vem, da ni res, da ima samo ženska menstro, sigurno. Ampak verjetno to je neka stvar, ki... Torej praviš, da so ženske pokvarjene? Ne, pač mogoče je zvenelo tako, ampak sem mislil pač, da to je neka stvar, ki mogoče se bo čez ful časa spremenila, ker ne vem, mogoče. Sej, recimo, kako je nastalo oko. Veš, to vse čez milijarde let se je spremenilo, da je... Ja, ne, kako se je oko spremenilo. Lahko se bo tudi to tako zgodilo, da pač ne bo več tekla kri. Kaj misliš, da so vedno... Jaz mislim tudi včasih, ko so bile, ne vem, prav ljudje in to je bilo to verjetno ful drugače.
Veš, ker recimo niso imeli takih oblek, pa... Prosto pa preširno. Ja, ne vem, kaj misliš, da je bilo odvedno tako? Mogoče so bili pametni in uporabljali pač... To za barvo. Ne za barvo, pač da so postavili, ne vem, žensko, da se zmenstrira na jaso, pol so prišli tam živali in so jih oni pol pi. In da... To je bolj iz kreativnosti, pač so to zavohali, ne vem, pač itak je kri, kakšen medved, koji znam, kdo je prišel in so ga pol s ulico in so ga pojedli. Torej, da je ženska tako 3 do 7 dni stala tam. Ne, oni takrat, ko je bilo to obdobje, so rekli, danes bomo uporabili našo... To obdobje traja od 3 do 7 dni. Pa ja, no, enkrat na mesec, evo, zdaj lahko jemo. Jemo dobro. Ma ne vem, a teče to nih tako. Kaj govoriš? Ne, ma hočem samo reči, da sej človeško telo se spreminja, se mi zdi, čez generacijo. Ja. Vem. Misliš, da to ti osebno bi raje ne imela menstra? Ja, to je zelo zoprno. Po moje večina žensk bi isto odgovorila. Hvala lepa, veš, imaš tudi te krče, zoprne. To je to sta, ker se prestavi z leve na desno, ne? Ono je jajčica, mislim, ali ni to fora? Zato krvavijo ženska. Ne, mislim, da ne vem. Ne zato, ne vem, zakaj bolijo krče in to. Ja, zakaj je menstruacija, ker drsa uni bunen kanalu, uni rob in to se lupi, kao, ne, in zato nastane to, ker se premakne z ene strani na drugo. Kot jaz vem, tako nimam ful. Pač zoprno je, ker te krči lahko trajajo cel dan in si izmučen lahko od tega. Pa se videl, da so naredili neko foro, da si lahko da moški neke elektrode in da začuti, kako boli, ko imaš fešta. Ja, in so vsi skoraj pocrkali, ne. Ženske ima ful večji prag bolečine. Ja. Tako da ženske s temi krči hodijo delati in športati in vse možne stvari. Hvala. Vse po moje lahko imaš ti dopust, ne? Bolniško, če imaš močne krče. Mislim, če so res oni hudi, da prav moraš biti na tabletah, po moje se da kaj zrihtati, ampak pač tako. Što sem recimo vesel, tle bi citiral našega zdanega pesnika Damjana Murkota, vesel sem, ker sem moški, to recimo ne bi rad imel. Ne vem, to je edina downside, če bi se spremenil žensko, drugače ženske moje biti full cool. Jajks. Pač jaz, če bi bil ženska. Koliko časa smo ženski, za reči? Imamo za reči neko obdobje, en teden. Ja. En mesec. Ajde. Bi proval, s koliko tipi vplivnimi lahko spim, da prijem na čim višjo pozicijo. Član. To bi mi bila misija s kakšnimi tako svetovnimi vladarji. Ja, ta je bila dobra za zdaj. Da res prijem na top pozicijo. Dobro, v vprašanju, kaj bi naredil, če bi bil ženska? Ja, to bi naredil, pizda je zaprovat. Kaj boš za ne delal? Kot da, misliš, da s spanjem to ni. V čemu se v čemu se razlikuje, da zdaj rečem, zdaj sem ženska in grem provat. Pizda, iste ste ko mi, delate vse ko mi, kaj, nič ni različno, imate sise. Wow. No, kaj zdaj si me tako grdo pogledal? Kaj ti praviš, da je ženska samo moški z joški, ali kaj? Ja. Enakopravne so, Jure, okej? To pravim. Ni samo to, je drugače, Matej. Ja ne, pač dejansko, kaj vi delate, ki mi ne delamo? Rojevamo. In kaj, zdaj bi se natrpal v to, ker sem ženska, da grem roditi, ne, hvala, ba je boli. Kaj me zdi tle džadžaš? Vprašanje je bilo, kaj bi naredil, ko si ženska. Ja, džadžam te zato, ker si rekel, da bi prišel prek spanja z vladarji, whatever, do visokih pozicij. Ja. Kot da vidim, koliko hitro. Kot da ženske pridejo na visoke pozicije prek tega. To si ti in vse feministke ste zdaj jim plajale. Jaz sem rekel, kaj bi jaz bi to proval. Nikjer v tem stavku nisem, jaz sem rekel, pusti te fucking bombemona, fuck off, stari. Je končal. Fuck off. Tle ni bilo nič implajano, da to vse Jure. Če ti daje še Jure ta gumb, pol veš, da si mimo udaril. Nema. Tle ni bilo, brate, okej, on me rad v zemljo me koplje. Tle ni bilo nič mišljeno, tle je bilo samo, kaj bi jaz pravil. Ma ne, ja, dobro. Pizda, sorry. To je zdaj tako ful.
Ne, au, Greš na minsko polje. Ja. In si že globoko. ja. To je zdaj kot Squid Games, ko skočiš čez una stekla. Ne veš, kje je tempered, kje je navadno steklo. Ampak skočim, okej? To je isto kaj. Ja, pač ne. Šel bi, naprimer, s kolegicami bi šel, naprimer, tudi, v bar, misija, da se ga ušekamo in ne porabimo nobenega denarja. To meni, da upecamo tako tipe in jih malo, član. Da, In take fore bi prav, kaj lahko naredim. Kako lahko tako moške izkoristim. Da vidim, Kaj ti praviš, kakšne- da ženski izkoriščajo moške? Mislim, imajo to možnost. Imate to možnost. Se lahko oboji enako dela. Ja, oboji lahko, nema. Vlem pač ne, kaj bi prav, pizda. Kaj je zdaj to takega? Kaj pa zdaj ima te monolog o tem, kako se vadi ven iz jame? Ne, sorry, ne bomo zdaj nazaj, fuck off, okej? Pač, kaj je tle slabega? Ja. Oj. Trump bi šel spat, ko je bil predsednik. Trump bi šel spat z njimi in kažel, kaj je v Beli hiši. Lahko bi peljal v Area 51, mona. Ko je znat. S takimi dejansko vplivneži bi spal, da tako zvem o svetu, skrivnosti. Jure, kaj je zdaj tle takega, mi povej? Ne, zdaj mi razloži. Ne vem, upam, da bo povedal koliko komentarjih. Ta je itak tle feministka. Kaj je zdaj tle takega, Jure? Kaj je zdaj tle narobe, da bi izvedel svetovne skrivnosti skozi seks? Ja, ma kaj ne ti rečem, stari? Ker je tako dobra ideja, nimaš kaj reči. Okej, ja. Ful dobra ideja in Matej ful ne projecira svojega mnenja o ženskah skozi ta pogovor. Vidiš, kako vi ta mnenja moja dajaste meni v usta. Fuck off. Ti jih sam izustiš. Ja. Je bela cesta. Moje ni nič, ko jaz bi spal z vladarji, da zvem skrivnosti tega sveta. Nič Si malo drugega. drugače to rekel. Zanimajo me skrivnosti sveta. In če sem ženska, bom izkoristil mojo ženskost. Okej? Ženstvenost? Ja, to. Matura slovenščina 4. Ja, ne, ma Matej pizda res dobra ideja, stari, ne. Se strinjam, ja. Jaz bi tudi to naredil, če bi bil ženska. Ne vem pač, to lahko narediš, če si ti, pa si ženska, lahko delaš take stvari. Nekaj več moških vladarjev po svetu. Ko žensk. Pač, da zdaj si ti hud tip in greš 50 punce. To ti lih bo težko ti bo uspelo. In kaj je bilo zdaj tle vprašanje? No, v redu, super, to bi ti naredil, okej, ja. Moški smo bolj taki, no easy, tako da. Okay. Kaj bi jaz Tako da naredil? prosim, ne dajati mnenj v moja ustale, oba dva, ti tiho te gumbi. Ti imaš zdaj monolog že ful časa. Fuck up, mona, zaradi vas. Jebo vas, imam rad punce, okej? In vas podpiram. Vsem dobrem in slabem. Kaj misliš, da ženske Bravo. so s tabo samo, da pridejo na neko pozicijo, ali kaj? Ben to ni rekel, jer da fuck. Se je prav razpizdil. Ja, ker tle gremo. Kaj bi naredil, če bi bil ženska? Neke take bizarne teme in pol se, o moj bog, kašen si. Mone, polka Madonna. Jajks. Jaz bi šla lulat. Ja. Gremo naprej. Kaj šopke, bo kdo začel naslednjo temo? Ja, mene Ja. zanima, če verjamete v ljubezen na prvi pogled. Že ki Jaz smo sem toliko govorili. Ja, jaz sem prvič to videl na lastne oči in verjamem. Res si se zaljubil na prvi pogled? Ne, pa poznam dva človeka, ki sta se. A, poznaš? Ja, poznam. Res? Ja. Kdo pa? Ne povej to dobro foro. Samo bodi pripravljen, ker... Jaz bom to. Ne, pač Matej in Ana ni bilo na prvi pogled, je bilo čez več pogledov, ampak sta pa zelo približali k temu. Ne, sej ne. Ljubezen na prvi pogled, po moje obstaja. Jaz mislim, da ja. Kaj tvojo punco zdaj si večkrat pogledal ali enkrat? Nisem je še pogledal. V oči. Ne, jaz sem se kar, jaz mislim, da obstaja, mogoče ni nujno, da je vedno tako, ampak se lahko zgodi, po mojem, ja. Mislim, da ja. Skoraj 100%, pač vidiš nekega človeka in si ono, Ja, damn son, prosim. to je to. Ne? In verjetno ti ga že vidiš in ga vajbaš, ta vibe, ki ga ljudje mogoče včasih malo zanemarjajo. No, ne zdaj to, da ti se pol družni. Ljubezen prvi pogled, da si ono, ja, Ja, po mojem, ja, ampak se ne lih, po mojem, zaljubiš,
Ne moreš se poniti tako kaj sploh je, kaj sploh je biti zaljubljen? Ma ne, da rečeš, po moje to implaja vse, kar delam zdaj v lifeu, spustim za to. Mislim, ja, ampak recimo, se zaljubiš na prvi pogled in ugotoviš, da ta ženska strelja ljudi za biznis. Da je da je fucking bolano, stari. razumeš? In pač ali pa se zaljubiš in te začne tepst. Kaj pol? To ni pač se ne veš. Ja, ma vseeno, si se zaljubil na prvi pogled. Ja, okej, ja, moje obstaja, tako ja. Pač po mojem gre tle za neko energetsko privlačnost, ne? Da že oddaleč začutiš neko energijo oziroma že iz prvega nekega stika začutiš to energijo. Da je to nek ključen element. Mislim, jaz bolj kot to, ne lik ljubezen, če lahko temu rečemo, bolj, da se napališ na prvi pogled. To sem se že večkrat. Ja, rekel, moj bog, si se fucking zaljubljen sem v to žensko, ampak tako. Samo sem pogledal kašno in jo slišal, ko neki govori in sem bil, fuck, stari, to je to, mona. In ni bila jih upizdal, živel bi z njo, stari, vse dan za njo, ampak fuck, stari, ja. Okay. Da. Ja, torej praviš, da se to zna zgoditi. Mislim, Po moje- Ana, ti? Ja. Jaz sem tudi zato, da verjetno se to zgodi, se ljudje tudi pričajo, da se jim je to zgodilo. In ja, mislim, da je neka povezava v energiji. Ja. Si že kdaj doživel ljubezen na prvi pogled? Ne. Drugi? Samo ne vem, če sem bila kdaj zaljubljena. Razen v Mateja. Jaz hecam. Jecak bom tožil. V glavnem se zaljubiš, preživiš celo življenje z eno osebo, pol umreš. Kaj se zgodi pol? Pol te pojejo črvički. Njim. To napeljavam v ali verjameste Vem, ja. V Afterlife. Dobro si Tako. to povezavo naredil. Hvala, Ana. Ja, jaz mislim, da obstaja neko si verna? življenje. Ne. Ampak pač, Čekaj, prosti, ti si? Kaj? Veren? Misliš prav Zaradi versko verjamem, usmeritev? Fuck, ja. Ne vem, kaj verjamem. Jaz verjamem po moje v neko... da nekaj več obstaja. Tako neko, to je neka Neko energija, silo nad neki, tabo. ja, tako, Ja, ne vem, okej, to se ja. to je lahko rekel tudi Bog ali neki, ampak mislim, ne hodim pa v nobene ustanove, da bi to hodil tako izražati, ker se mi, mislim, jaz osebno izražam drugače, ja. Da se povežeš s sabo, se mi zdi, to je ful pomembno. Mhm. V glavnem, energija, da šlo. pardon. Ja, ne, itak po smrti naše duše baje zapustijo telo in pač potujejo. Si rekla naše duše? Ja. A več? Naša naša, tako. Naša duša pač potuje, potem zapusti naše telo in potuje nekam drugam. Tle... Ne, samo hodila sem reči, da verjetno ja, je neki po smrti oziroma da obstaja tudi dosti teh knjig, kjer so ljudje opisali svojo izkušnjo near death experiences, torej ko so skoraj umrli, ampak so potem nazaj oživeli. Ti. Ne, nisem bil še Ne, tako. ampak pač so prav imeli take izkušnje, kako se vidijo od zgoraj dol v kakšni operacijski sobi ali pa kako vidijo nek tunel in neko svetlobo in da so neke sorodnike, da so videli tudi pač take fore so, tako da pač nekam verjetno greš, ne, ko umreš. Ma kaj ni to mogoče tudi telo se skozi leta, milijarde let, kot prej za menstruacijo, kot smo se pogovarjali, da je telo naredilo neko rešitev, da ti sprosti nek hormon, kemikalijo ali neki v tvoje možgane, v telo, veš, kot se recimo adrenalin, podobna stvar, da te pomiri in si pač ono, to je to. Veš, da dejansko se ne zgodi nič, ampak Ja, to ti misliš v unih 2 sekundah zadnjih, ko živiš. ja, ba je, da takrat ti gre, si naredi nek tak cikel, ne? Greš od začetka do smrti, ba je, da te popelje. Tako sem jaz slišal, ba je. Ja, to, da se ljudem odvrti cel Odvrti life. film se ti odvrti. Veš, kaj to pomeni, da ga moraš živeti? Ja. Amen. Amen. Si misliš, da se ti vrti film
In ti si vedno v zapisaniško mizo 40 let. Bala. In si ti to vrtil film. Jaz sem dejansko študiral. Ste vi kdaj študirali, kako bi radi umrli? Ko bi jaz umrl? Če že, hitro. Mislim, pri 85 ali 90. Ja. Jaz sem rekel, jaz hočem dočakati 100 mona. Zakaj? Jaz bom dočakal 100. Zato da moji familiji lahko rečem 100 svečk na torti. Ne ena, nič, 100 svečk na torti hočem pikniti. Jaz ne vem, če bom dočakal toliko, ker sem visok in visoki ljudje preumrejo. Ja. Ljudje, ja. Kaj bi se držal teh statistik? Bodi drugačen. Malej, veš kaj je fora, raje živim jih 85 polnih, kot pa 100 praznih. Se mi zdi, to je moja mentaliteta. Čutim, ko se je energija spremenila tle. Kaj čutite? No, zakaj? V Je glavnem, postalo bolj tako. jaz bi se ubil tako, ko vem, da ti ne vem, mi reče zdravnik, član, imaš to 5 let, to je to, jutri, 2 dni si gotov, to je to, lej, statistika, tehnologija kaže, crkneš jutri. Se grem vrt s padalom brez padala. Uf. Kaj gremo na en skydiving, Jaz bi šel. ko pridem nazaj, Pravim, najprej bi šel jaz s padalom in pol leta kasneje brez padala. Ja, zdaj bi šel skydiving, pol bi šel skydying. Ne, ta je bila dobra. V glavnem, ja, tipo dejansko sem si predstavljal, se hitiš dol in si ono. In pol, se nič ne zgodi več. Ja, to je to. Ja, ma pol ti flashne, padeš une 2 minute, ki padaš, takrat ti flashne, se v lifeu študiraš, ko je bilo lepo. In pol Ja, ampak rečeš, veš kaj je trik, da ko se ti ta film vrti, ti mora biti lep ta film. ja, sej to. Smisel, da je najhujše, da se ti to zgodi in ta film je brezvezen. Bala. Da je tvoja zadnja misel, fuck, ko sem zapravil life. Fuck, kaj sem lovil ta denar, da lahko umrem. Bala. Fuck, Ja. stari, to sem jaz pomislil. Staj spravi manji, da ne sekira toliko za te stvari. Pač ker... Pač dejansko, če pomisliš, evo, smo vsi v 20-ih, vidva malo več kot jaz, smo živeli dosti že, ampak še vedno ne dosti. Nismo štekali, kaj sploh, zakaj živeti. Veš, ne štekaš, kaj... Dejansko smo se zdaj komaj izbistrili. Ja, jaz sem rabo malo več časa, da se zbistrit mogoče, ampak... Zakaj malo tako, da si dejansko aware, kaj hočeš delati, zakaj kaj Ne, delaš. Mogoče sem bolj aware, kakšno življenje hočem imeti. Ne, to, v tem smislu. Veš, kaj bi rad tudi predal eventualno naprej, če bom kdaj imel otroke. Kako živeti življenje, bolj polno. Veš, ok, mogoče prvo imaš familijo, ampak si mi zamoraš... Vse, ko imaš familijo, se življenje ne ustavi, kaj? Ne, pravim, da to je tudi lep del, ampak Ja. to pa nek drugi del, ampak mislim, da tako je. Jaz komaj čakam, da bi imel familijo, jaz komaj čakam, da bi bil nonomo. Jaz samo Ja. včasih ne razumem ljudi, ki pač nikoli ne živijo življenja. In pač nimajo vsi take sreče, ko mi, da lahko to naredijo, ampak hočem reči, živeti življenje pa mislim s tem, da si dovoliš biti svoboden. To mislim, pač, ki ljudje tega več ne živijo svobodno. So preveč v svojem mehurčku noče riskirati. Ne, jaz sem recimo ful primer, ne vem, lahko se pogovarjam z mojo nono recimo, ko mi rečem kakšno stvar, ki jo delam, ki je najbolj taka, ne vem, ni najbolj vsakdanja, recimo, ne vem, zdaj je to moje potovanje. Kaj to rabiš? Ja. What? Kaj to rabim, pizda? Član, imam 25 let, grem potovati po svetu, mona. Pač ne, ono, kako lahko, smo že več, skoraj še 27 bom imel malo. Ja, ok. Ja, mar 7 leto, ajde, ampak. Ja. Ampak hočem reči, ono, kaj bom pa delal? Veš, ono, imaš, veš, ki ti reče, ono, se ti hoče dobro, ne, ampak ki ona recimo nikoli ni šla. Veš kaj, za reči, zdaj finančno imaš, evo, imaš službo za reči, si nabral nekaj, si dal na stran, zdaj imaš še prišla prilika, ki si frajen mesec, zakaj ne bi izkoristil? Ja, ne samo to, pač tudi to, kar počnemo mi, se mi zdi, da je ena tašna stvar, ki, ne vem, je spet, vsak jo lahko naredi, ampak nobeni ne naredi. Ker misli, Ja. in tudi sem ful gotovo, veš, da pač, odkar smo mi tri skupaj, da jaz nimam več tega šajnesa, veš, kaj si ti ga omenjal, da pred kamero ali pa pred, veš to, da si izpostavljen, nekako, da si daš to ven. To sem ful zadnjič Si ugotavljal. bil mogoče na začetku ful bolj tak,
hočem nekaj narediti, samo nočem povedati to na glas, ki zdaj, kaj bo folk si mišljal. Ja, zdaj sem polno pač. Kaj ste pička, jaz delam Fuck it. in ja. Glavno, treba si je upati. En klip je na TikToku, ena ženska, ki je stara 60 let, in tako reče, najbolj obžalujem to, da nisem delala stvari, ki si jih nisem upala. Da si vedno v unem fucking comfort zone. Si govorijo, pejte ven z comfort zone in vsak raje ne gre. Raje ne gre, ker pač je komod tam biti. Isto je služba, da imaš vedno na koncu meseca uno varnost in vse, pač, veš, ne, to pač je tako, ne. Vse je dobro biti v comfort zone, ampak moraš ti kdaj iti ven, da vidiš, kako je tam in se lahko vrneš nazaj, ne, ampak Provat. to mislim, ja, da moraš pa si upati tudi provati stvari. Pač dejansko zato smo se jaz in ti toliko zaštekali, Ja, ker si bil tudi ti med prvimi takimi, ki sem jih spoznal, ki je hotel nekaj dejansko narediti iz sebe, iz life-a mona. ja. Ne samo, da greš delati v pisarno ali bilo kam in... Vse delam v pisarnah, samo... Ma ja, ne, pač to je... Svoje projekte. Ni in nič vse, narobe ne. za reči delati v pisarni, ma delaj dokler rabiš in pol čim prej se... Ne, ma sej lahko ti delaš v pisarni Ja, če ti je stvari, dobro. kjer si bolj najdeš not, recimo, Ja, ne? komot, Sej to mislim, da se bo tudi eventualno zgodilo, ne? Mislim, imam kolegico, ki študira ekonomijo in živi za knjige in mislim, te številke računati in to. Pač, to je Ja, delo dobro, v to je pisarni. zdaj študij. Dobro, ne, nje je to uživanci, ona kome Aha, čaka, pol. da bo to. In naprimer, ne, to je za me delo v pisarni. Pa če se v tem najdeš, go stari, samo greš, ne. Tako da, Ja. Ne, pa se mi zdi, da vedno pride neka stvar, ki... Če boš imel upat neko stvar narediti, če boš sledil sebi, to je meni ena stvar, ki sem jaz najbolj ponosen zadnji čas, da sem gotovo, da moraš slediti sebi, v smislu kot, če ti nekaj tvoje telo reče, da moraš narediti, moraš to narediti. Mislim, Ja. ali je to neka odločitev, ali je to, da hočeš iti nekaj jest, ali da hočeš fucking spat, ali pa si fucking bolan. Boj bolan in bodi bolan 5 dni. Spi, leži. Telo samo včasih pove, ne? Vse ti pove vse. Ja. pač ta tvoja podzavest, intuicija, pač ve ponavadi v večino primerih Mislim, ve, kaj moraš ti narediti in ne bo ti žal, če boš še poslušal. Pač. In ljudje se ne poslušamo toliko spet. To sem zdaj spet neki deep, man. Ne, res. Veš ono, ki it's not deep, ampak tle je deep. Ker pač ono, se mi zdi, da to... Če bi jaz nekega mlajšega sebe poznal, da bi mu lahko rekel nek nasvet, je to, da sej poslušaj sebe, ampak takrat nimaš tega glasa notraj. Ne vem, sem jaz tako, da takrat ni mi govoril uni glas, tako kot mi zdaj. Pač to je stvar razvoja tudi, ne? In Ne vem, kdaj se to izkušenj. zgodi. Se naredi postopoma nek preobrat in malo zrasteš in vse. Ja, ima ta glas, ti se spomniš tega, ne vem, ko ti reče glas, kaj moraš narediti, imaš ti ta glas. Mislim, neki je sigurno v notranjosti. Ga slišiš, mislim, veš, kaj moraš narediti, neko odločitev hočeš narediti, nisi sigurna. In jaz dosti krat vem, ko nisem siguren, vem, kaj je prav. Aha. Veš, še vedno bom vedel, katera je prava, če se bom govoril sem sebi, da ni kao to. Ne? Ja, vem, kaj misliš in ja, imam to. Ampak pač treba je to tudi poslušati in upoštevati, ne. Ja, mislim, da to je treba poslušati. To je ne. pa največji problem, da tega ponavadi ne delamo, ne. Pač pri meni se je toliko sem ga jaz zdresiral, ta moj notranji glas, da pri meni je že glasen. Ko jaz hočem, ne vem, danes bom to in prav sam sebe čujem. Sla ne fucking ne boš, ki to je, ti boš samo škodilo, hoj narediti to, ali pa moraš danes narediti to in se samo sam sebe, ok, dobro, sorry, šef, ja bom, chill. Ja. Ja, ponavadi, kot si rekel, vedno je na dobro. Ja, ne, mislim, da fakt se lahko tudi napačno odločiš, samo če se napačno odločiš, še vedno lahko bo to tisti trenutek slabo, ampak v prihodnosti si se verjetno prav odločil. Tudi karkoli se odločiš, da ne. Ja. Vse ima nek svoj namen, v glavnem. Ja, vizberija, ne vem. Z razlogom. Ma ja, ne, tako pač. Ne, ampak to, ki smo se pregovarjali, ne, ampak on je veš ta film na koncu, ki se ti odvrti, si misliš, da je nek dolgočasen film. Hvala. Ker ni dobro na koncu, da je ono ti, ok, umreš, fuck it, in ono milijon stvari ful zabavnih. Ja, jaz sem prav rekel, imam v glavi en spomin, ki ga hočem imeti v lifeu, jaz star 80 let, hiška na plaži, jaz in moja žena na balkonu, na plaži gledam jaz mojo familijo in pol jih jaz spremam v kopalkah, se jim bom pridružil čez minuto, 2 in kot pogledam v dnevni, tipo, ne vem, vidim nagrade, vidim plakate, pač vidim spominčke iz potovanj in tako vidim fucking jak life, stari.
Ja, Clive. In pogledam tako, se družiti s familijo, ostlete stari, sem no. Tako da res lahko pogledam, uni trenutek hočem imeti in tako pogledam dnevno in pizda jak, stari. That's it. Veš, da za koncu si daš roko sam sebi. Ja. In vse ti tega, razen demenca ti lahko to vzeme. Tega se tako bojim. Pač, samo še misliš ti tudi ta filmček, če imaš demenco? No, je. Misliš? Da ne. Upam. No. Zanimivo. Tle smo šli res deep. Pač si to prej sem rekla, energija se je spremenila čisto. Je bolj tako gostov vse. Čutiš neki... Ja. Kaj bi lahko rekli še za konec? Live your life! Upajte si narediti stvari, ki vam reče ljudje ne nekaj narediti, vse je dobro poslušati starše, nonote, babice, tete, ampak na koncu si samo ti. Dobre stvari, ne zdaj tako, da ti reče ne ubiti soseda in ti greš ubiti, dobre stvari. Dobro, to so drugi problemi, pozdravljam, če imaš take stvari, ampak ne nisem mislil tega. Pač tako take stvari, ki neki hočeš narediti, pa nimaš pol jajc narediti, to mislim. Sledite sebi. In svoji intuiciji. V glavnem, nasmejali smo se, napadli smo se, pecali smo se, Jure tudi mene. Mjav. Upam, da vam bilo všeč, like, comment, share, subscribe, malo energije, vidva kekca. Če ste pogledali podcast do konca, like, comment, share, subscribe, zvonček, člani podcast. Na koncu, to sem rekel, če ste pogledali podcast do konca, napišite hashtag člani. Tako. Še kdo kaj zapovedati? Ja, ker pač upamo, da bo naše življenje čim bolj dolgo in da bomo luč na koncu tunela videli šele res čez dolgo let. Imamo pa zaradi tega eno drugo luč za čas. Luerbeauty.com, najboljši ringlejt v Sloveniji. Odlične cene, odlična ponudba in vse, kar si želite na luerbeauty.com.